Zdravo, tukaj je Valentin. Torej, pred kratkim sem se odločil, da se vrnem nazaj na ponujanje svojih profesionalnih storitev. Najprej sem mislil začeti z bolj širokim naborom ponudbe, potem pa sem hitro videl, da bo to precej težko oglaševati in zato sem se odločil specializirati na fotografijo. Nabavil sem zrcalno-refleksni fotoaparat z dvema zoom objektivoma, bliskavico, stativ in to mi sedaj omogoča izvedbo določenih fotografskih projektov. Pred leti sem že fotografiral okoli 50 porok in drugih svečanih obredov. Veliko sem delal športne fotografije, izdelkov za podjetja in sedaj se poglabljam, obnavljam svoje znanje, svojo tehniko fotografiranja in se učim, kaj je novega na področju fotografije. Na trgu je izboljšana fotografska oprema, napredovala je programska oprema za obdelavo fotografij. So številne tehnike razvite, kako narediti fotografijo čim boljšo v končnem izgledu. Na srečo je sedaj tudi veliko izobraževalnih posnetkov, brezplačnih na YouTubu, raznih vrhunskih fotografov, ki zelo na široko delijo svoje strokovno znanje. In preko teh se seveda učim tudi jaz. Spoznavam, kaj vse je potrebno, da se kvalitetno izdela fotografijo na določenem področju. Kakšne so posebnosti, recimo fotografiranja notranjosti prostorov, arhitekture, specifika poročne fotografije, ki jo sicer že precej obvladam, ampak je tukaj še veliko možnosti za izboljšave. Pri vsaki zvrsti fotografije obstaja določena in tehnična strojna oprema in pa tudi nadaljne fotografske digitalne tehnike. In jaz se sedaj sprašujem, v kaj bi se osredotočil. Poročna fotografija je seveda zelo zanimiva. V Sloveniji so cene poročnega fotografiranja relativno nizke, če pogledamo večino fotografov. Seveda so pa tisti boljši fotografi, ki pa imajo bolj primerno ceno, ki odraža kakovost njihovega dela. Na splošno sem videl, da obstaja neko pravilo, da ne bi se za poročno fotografijo namenilo približno 15% proračuna celotne izvedbe poroke. In seveda, nekatere poroke so zelo skromne, tam se ne more gledati na ta procent, kajti potem bi bil fotograf seveda premalo plačan. Nekatere poroke pa so seveda zelo bogate in so tudi poročni fotografi, ki so pripravljeni iti kamorkoli po svetu in fotografirati tako imenovane lokacijske poroke. Nekatere od teh porok imajo poročni proračun tudi več milijonov evrov in posledično lahko tudi fotografi dobijo za svoje delo plačano tudi po več 10 tisoč, tudi do 50 tisoč evrov za fotografiranje poroke. In videl sem, da je možno zaslužiti v vsakem poklicu, v vsaki usmeritvi, če se najde neko primerno tržno nišo, če si kvaliteten, če si pripravljen biti dinamičen in sprejeti razno delo, ki je ponujeno. Vidim pa potem tudi nekatera dela, ki so manj plačana, recimo samo ta osnovna obvezna plača, ki imamo v Sloveniji, je relativno majhna, kot pa lahko zasluži nekdo, ki kot samostojni podjetnik trži svoje storitve. Fino bi bilo, če bi že sistemsko bilo zagotovljeno, da bi vsak lahko dobro zaslužil za svoje preživetje in da ne bi bilo takih močnih razlik. Predvsem sem videl, da nekateri ljudje se premalo cenijo, da zaslužijo malo, predvsem zato, ker mislijo, da jih bo denar pokvaril.
da morajo trdo delati za to, da zaslužijo svoj denar, da morajo doživljati fizično trpljenje in bolečine za to, da lahko sami sebi upravičijo to, da prejmejo neko vsoto denarja. Ampak to so vsa omejujoča prepričanja, ki se jih tudi jaz že leta vse bolj osvobajam. Vsak lahko zasluži veliko in prav je, da bi vsak zaslužil več kot dovolj za svoje preživetje. Koristno bi bilo, da tudi sistemsko kaj naredimo na državnem področju, da do tega pridemo, da spremenimo cel ekonomski, gospodarski sistem, kajti na tem svetu je vsega v izobilju. Ne sme biti samo denar merilo za to, da se nekomu omogoči dostojno življenje in podpiram vsako rešitev, ki se zgodi na tem področju. Naj bo vsak od nas tisti, ki sodeluje pri tej spremembi, da vsak po svoji zmožnosti izboljšuje samega sebe, da se osvobajamo čim bolj svojih omejujočih prepričanj in da za skupnimi močmi naredimo ta ekonomski globalni sistem boljši za vse. Da bo enakovredno podpiral ne samo vse ljudi, ampak tudi vsa ostala živa bitja. Hvala za posluh in nasvidenje.